Dobrodošli na Silicon Garden Summitu. Tole je naš šesti spletni, prvi v letošnjem letu, zato mislim, da je čist uvodoma v redu, da vsem skupaj zaželim uspešno in manj stresno leto, kot je bilo lansko. Zdaj, glede na to, da je to prvi event, mislim, da je tudi prav, da dam besedo Gregorju, enemu od obeh direktorjev Silicon Gardensa. Garden sklada, ki ima en kratek intro za vse vas, ki ste novi, in pa par updateov za tiste, ki Silicon Garden že poznate. Tako da Gregor, izvoli, potem se pa mi lotimo naše današnje teme. Živjo, hvala, pa pozdravljeni. Tako kaj Krešo rekel, zdaj za tiste, ki še ne poznate, to so Silicon Gardens eventi, prvi letos. Probali bomo imeti čim več, včasih smo bili navajeni v živo jih organizirati, ampak smo pač lanske bili primorani to online. Za tiste, ki ne poznate še, Silicon Gardens je v bistvu ta community startup founderjev pa ljudi, ki jih zanimajo startupi, predvsem takih, ki imajo namen in svoje znanje, da pač delijo svoje znanje pa izkušnje. Ker v bistvu v teh začetnih fazah, pa tudi bolj pozneje, je vedno ful dobro si pač pomagati drug drugemu in si pač pošparati marsikatero napako. Organizirani smo tako, da imamo pač en Facebook kanal, ki smo ga zdaj pred kratkim oživili, ne, pa mailing listo, preko katero se pač neka splošna obveščanja dogajajo. Potem imamo pa v ozadju še nek za alumni Silicon Gardens, pa še Slack, kjer pa v bistvu mogoče malo bolj tak direct messaging stil. V ta Slack ste pa pač pol povabljeni, ko se pač mogoče čez Facebook izkaže, da veliko lahko pripomorete v community. Namen tega je pa v bistvu, da predvsem spodbujamo podjetništvo, spodbujamo pač v bistvu take čim boljše zgodbe, da zrastejo iz Slovenije. Zdaj, drugo, kar je Krešo omenil, ne, v bistvu Silicon Gardens sklad, to je zdaj sicer že drugi sklad, velik zdaj 4,5 milijona evrov, kjer smo v bistvu mi founderji, kjer smo pač že naredili recimo en tak uspešen cikel, nabrali skupaj denar, zdaj 30 plus founderjev, to je Outfit 7, Klika, Sport Radar, Zemanta, Outbrain, Mimo vrste, Flaviar, Cozy Lab, Equa, pa tudi recimo Avstrijci so se nam letos pridružili, Runtastic, founderji, da mi kot angeli pač lahko čim bolj pomagamo pač pri teh začetkih. Z namenom, da v bistvu pol v naslednjem skladu se nam bo pač, da bo čim več takih uspešnih zgodb in v bistvu v naslednjem skladu se nam bo tudi kdo od vas še pridružil pač tudi kot investitor. In upam, da bomo ta krog pač uspešno naprej vrteli in večali. Ponavadi delamo tako, da v bistvu se zelo early stage, včasih tudi kar takrat, ko je še ideja, priklopno pomagamo, ne. Takrat lahko v bistvu še največ pomagamo pri tej validaciji in v bistvu potem investiramo v to zgodbo. Toliko na kratko, no. Zdaj, predvsem pa tukaj bomo zdaj pogledali pač en, zdi se, zelo, zelo uspešen primer, ne, kako je lahko v zelo kratkem času se je ena zgodba zvalidirala in pa zelo dobro pokazala, ne, kako lahko rejzajo še dodatno denar preko Kickstarter. Ok, to je pa to z moje strani. Mogoče samo to, če poznate koga, ki bi ga te tematike zanimale, usmerite ga na Facebook, na mailing listo. Če poznate kakšne founderje, ki so pač zanimivi, ki pač kaj zanimivega delajo, naj se obrnejo na nas, z veseljem pomagamo. Super, hvala ti. Ok, dajmo se mi lotiti naše današnje teme. Zdaj v uvodu sem omenil, da gostimo podjetnika, ki trenutno podirata slovenski Kickstarter rekord, ne, da se reče as we speak. Franc je tisti, ki spremlja te številke, kot je prej povedal. Obstaja ena taka zanimiva črtica iz trenutka oziroma časa, ko smo se mi začeli dogovarjati za današnji event. Na par mailov smo si izmenjali in vsakič, ko sem jim jaz pisal, je bilo na njunem oziroma njihovem Kickstarter kontu 1 milijon sredstev več in glede na to, kako stvari kaže, niste razočarala tudi danes. Tako da vse, kar lahko rečem, je well done in pa dobrodošla. Hvala, da ste se vzela čas, Žiga Vrtačič in pa Franci Zidar iz Bird Buddyja. Zdaj se pa lahko Hvala. priklopta, pa se lotimo, ne, naše Dajmo. debate. Zdaj, kampanja poteka, jutri je zadnji dan, ne, če se ne motim.
tudi načrti za prihodnje so veliko potezni, ampak začnimo na začetku, tako kot se spodobi, tako kot je vedno najboljši. Vida se poznata 10 let, a ne? Bird Body bo pa spomladi nekako star eno leto od srca približno. Ne? Tako da lahko za začetek, za ogrevanje, za občinstvo, čist na kratko vsak pove par highlightov vajne podjetniške poti, ki sta jo nekako prehodila, da sta se potem najdla ne, na tem projektu. Ali si ti začel, Franci? Da ti. Najprej hvala za vabilo. Se z veseljem valjda odeleživa, pa upam, da bova kaj takega povedala, da bo ne sam hecno ali pa zanimivo, ampak tudi za koga uporabno. Zdaj, ne vem, moja pot podjetniška oziroma karierna do zdaj je začela se v oglaševalski agenciji na Renderspace-u, kot študent, tako 20 let star. Potem sem pa dal skozi neko korporativno izkušnjo na C-Mobilu kot produktni vodja. Potem pa sem na Outfit 7, spet kot produkt, ga je v bistvu, imel bi rekel, neko najbolj tako na nivoju izkušnjo, no, ker sem se tudi največ naučil. Potem smo jo tam odneslo v NGO svet, danes eno dan. Tam sva tudi s Francijem v bistvu začela skupaj sodelovati, no, prej sva se poznala bolj iz žurk. Danes eno dan, čeprav zgleda kot nek čist drug svet, mislim, da sem se en ogromno odnesel, ker smo pač vedno delali z marketing budžeti, ki so bili enaki nič. Ne? In je bilo to ene 3-4 leta v bistvu treniranja različnih gverilskih načinov pridobivanja pozornosti na spletu. In tako looking back v bistvu je bilo tudi totalno uporabno čist iz vidika, mislim, ne sam, da sem prvič vodil neko svojo oziroma sovodil neko svojo podjetje, ki je ljudi zaposlovalo, no, čeprav to ni bilo podjetje. Mislim, da je pač sem veliko odnesel tudi ravno zaradi tega, ker smo pač bili prisiljeni v neke take gverilske akcije ves čas in smo zagotovo pač trenirali neko spletno komuniciranje na dnevni bazi. Tako, no, zdaj mogoče bi sam to omenil, na Outfit 7 sem delo igro, ki se imenovala My Talking Hank. In My Talking Hank je fotkov, je zberal slikice živalic. In takrat sva z Rokom, ki je bil moj šef, v bistvu to collection mehaniko doktorirala iz nje in smo se inspirirali iz te neko Atsume, japonske kultne igrce, kjer v bistvu zberaš mucke oziroma fotke muckov, ki hodijo na tvoje dvorišče. In jaz nisem nikoli, oziroma ful dolgo je trajalo, da sem se to v bistvu spomnil, pa dojel, pa nisem čist prepričan, da je to zdaj kakršnakoli podlaga za Bird Body, ampak je pa malo veliko na ključje, da bi neka taka ideja pač v bistvu nastala. Ne, da, mislim, da je nezavedno vse to imelo neko vpliv. Nekaj na tem, ja. To, no. Franci, izvolj. Super, hvala. Franci? Ja, hvala tudi od mene za tole priložnost, da se srečamo v takem velikem številu. Full happy to share. V bistvu vse, kar smo se zdaj vmes naučila, pa upam, da bo res da bo kaj uporabnega, no, tega, kdo odnesel. Drugač pa, ja, jaz sem Franci, ene, ne vem, 15, 20 let, že zdaj v bistvu v ogromu delam svašta stvari, ki so vezane na IT sektor. Moj prvi fakt, ki sem ga opisal, je bil sicer pravo, ampak sem hitro ugotovil, da I really don't want to read books and pač rehash them, ampak mi je ful hudo pač ustvarjati. No. In ker je bil pač glih takrat internet nekak v teh začetnih fazah eksploziji, pa ful nekih toolov se je pojavljal, pač Adobe, svašta nekih stvari, sem se pač pol tega lotil in se večino stvari naučil sam, pa skozi bilo, ne, vsaka ena stvar, ko sem se naučil, je odkrila cel nov svet nekih novih stvari, ne, tako da v bistvu je mi ful exciting se učiti, pa delati neke taj, pač kreativne stvari, programiranje mi je bilo ful exciting. Na eni točki sem začel to predavati, sem 7 let predaval in pol nekje vmes naredil ta svojo agencijo, ki se zdaj reče Proxima, ampak nikoli nisem doživel v agency worku, oziroma vedno je bilo tak, da
mogoče prvih par mesecev agencijskega projekta je bilo zanimivih, pol pa je ratel pač boring, pa pač also clients usually didn't know what to do with the products that we built for them, pa, pa ni bilo fajn, no. In smo v bistvu tam nekje vmes začel svoj prvi spin-off delati, to je bil Nexto, ki je bil v bistvu gamifying travel, in a way. In pol kasneje Loco Adventures, ki je v bistvu kot neke spin-off na Pokemon Go, ne, se pravi spet neki outdoors gamification. In isto kot Žiga s temi svojimi collection mehanikami, je pri meni isto full weird, no, kako se je poklopil, da je ta Bird Buddy zdaj spet pač nek real world gamification, pa da kolektaš ptiče kot Pokemone. Ne. Tak da, I guess this was kind of in the stars, no, se mi zdi, da, da se je to moralo zgoditi. In da je to tudi verjetno velik razlog, zakaj je decembra enkrat lani, konc leta, ne lani, predlani, sorry, 2019, ko smo se z Žigo to pogovarjali, mislim, da v Saksu, mislim, da se prav spomnim tega pira, ko sem izsilil iz njega ven, ker jaz sem bil v situaciji, ko nisem čisto vedel, kaj bi počel, ker mi je bilo malo dogcajt, te moji pač projekti, startupi, biznisi niso glih take off, pa sem iskal nekaj novega, pa exciting in Žiga je bil reluctant to share his genius idea, ki je bil v bistvu ptičja hišica s kamero. Ne. In ja, je spravo ven, no, pa men spet verjetno zaradi teh mojih Pokemon Go, Nexto, Loco Adventures in tak naprej, mi ni dal mira in sem pol jaz tudi malo prcal, deva to neki in sem začel kar sam delati v bistvu tudi website, kar neke dizajne sestavljati, pa to malo. Na eni točki malo bupal in pol smo dobila, če še sem, ne, to, zdaj do te točke, ko smo pol res začeli to konsiderati, dobila malo kick in the butt, ko je Niko Klanšek pristopil pa rekel, da Kickstarter pride v Slovenijo do Žiga, ne, in da če imava kak projekt, ki bi ga hotla prijaviti, oziroma ki bi ga on hotel prijaviti in pač obviously Bird Buddy je bil skozi tak nekako v ozadju kot produkt, ki bi potencialno, ne, sva razmišljala, da bi fitno. Ne, ja. Tako da, takrat je bilo pol tisto, oh fuck, Kickstarter prije v Slovenijo novembra, do novembra moram imeti to narejen. Ne, tako je bilo v bistvu. Ne. Oziroma, najprej slo do oktobra, bo se pa predstavili za en mesec. Ne, ja. Ful je bil močen povod tako to, no, tako ja, da ful, še enkrat ja. Niko tu hvala, ker je bilo res tako, da sva, ne, pač je bila neka brca v ritku, sva bila, ja, ok, to je zdaj res prilika, če ne bova zdaj probala, pač. Tako da, to je bil definitivno povod. Tako je. Odlično, se pravi, lahko rečemo, začel se je s parimi naključji, oziroma, dobro, ogromno enega one podlage, ne, ampak z naključjem ali dvema, pol naprej pa ni bilo več naključje, ne, pa sta se pa izjemno ja. Sistematično pravzaprav lotila zadev. Ne. Lahko malo tem poveste, se pravi, kako sta zdaj načrtovala to validacijo, ne, da je Kickstarter projekt, sta rekla, oktober, november, potem, ne, vmesilo pa še dosta enega časa, zakaj ste ga porabila? Kakšen je načrt, kaj sta preverjala in kaj sta testirala, kaj sta merila? Prav, lahko to jaz. V bistvu, izhajala sva iz tega, da želiva narediti nek tak predstavitveni produkt page, takrat še čist fantomski, no, v Franciji je kar sam naredil en render hišice, ki izgleda čist drugeč kot zdaj. V bistvu sva se ukvarjala takrat, mogoče vse en več kot kot mogoče kdo rad predlaga, kadar gre za te validacije, pa to mi da smo on peč po mojem postavljala tako 3 tedne, mogoče celo en mesec, pa ne zaradi razreza ali pa zaradi dizajna, ampak zaradi sebine. No, sva se pač dobila 5krat in šla čez vse tiste feature in se pogovarjala, kako jih obrniti v benefite in gor in dolje in pač res sva pilila to neko predstavitev za tist landing, ne spet ful, ampak, ne vem, par tednov pa, no. Ker je, mene bilo strah, da če bo ta peč pravi slab, da ni, da delamo krivico ideji, ker jaz sem skozi ful verjel, da ta ideja pač ima neko. In so potem s tistim pečem pač začela, no. In to je v bistvu šlo za nek predsvetljeni peč, ki je še ful podoben temu, kar je zdaj v resnici. Samo da pač ni bilo linka na Kickstarter, ampak je bil na začetku pač forma, da postiš newsletter, da postiš mail, da se prijaviš na naš newsletter. In bil je še nek tak razlog, ko ga je vedno pamet dodati zraven, se pravi, ljudje se dobro se subscribejo, ker jih zanima, hočejo biti obveščeni, ampak subscribejo se pa predvsem zato, ker si s tem securajo še nek early bird ali pa nekaj. In je bil nek tak promis, pač če se zdaj prijaviš, we're launching later this year on Kickstarter, pač boš dobil zagotovo early bird.
Ja, na ta page, sorry, je še zdaj gor. Če ga hoče kdo pogledati, mybirdbuddy.com je ful podoben temu, kot je bil takrat. No. Se pravi, avgusta ta page, ki sva ga launchala, je bil basically skoristi. Ja. To je bilo recimo... Potem dost assetov uporablja oziroma. Ja, ja. Večino, ja. To je bil recimo en mesec potem, ko je Niko prišel do najev, po mojem. No, sva ta page mi dva imela. To je bi se rekel, da kakšen mesec trajalo. Potem pa seveda to je bilo dost, ker pač zdaj ta romantika, da greš na Kickstarter kar tako in pač objaviš gor kampanjo in čakaš, da se zgodi magic, je mogoče kdaj bila, zdaj zagotovo pač ni, ne, in sva vedla že, da če hočeva, se pravi, ker se lotujemo hardvera in to, da ne smemo biti zadovoljni s preniskim zneskom, pa da se lahko sam spravimo v ful nelagoden položaj, če rezava nekaj, kar je tako na meji, da se da narediti ali pa ne da, pa to. Zato sva si pač rekla, da želiva že ne glede na to, da gremo za Kickstarter, pač validirati idejo oziroma, da sploh vidiva, če se sploh Kickstarterja splača lotiti oziroma, če je tukaj nek interes. Kot rečeno, no, začeli smo te maile pobirati in naredili test s Facebook oglasi. Šlo je takrat 500 evrov za test. Jaz se spomnim, sem bil v Parmi na dopustu v Italiji in nisem mogel spati. Franci je začer pognal. In jaz sem se tako zbudil vdej zjutri in sem pač gledal one rezultate Facebook adsov, ker sva, ful sva imela feeling tisto noč, da bova ubila idejo ali pa da pač bova to najno naslednjih par let življenja. Pač ful je bil loaded ta test, ker sva bila tako, a bo ali ne bo in to. V glavnem, prej sva se še malo pogledala benchmarke in to in gledala, koliko so pač koliko stane mail v tej neki branži, da imaš poceni akvizicijo in so nama nekako, smo dobivali različne figure, noben ni rekel manj kot 1 evro, pa noben tudi ni rekel več kot 3, no, tako recimo od 1 do 3 evre cost per email je bilo rečeno, da če smo tukaj, potem pač se splača kupati naprej, no. In se zjutri zbudiva v bistvu, no, in je bil 30 centov oziroma 35 centov, ali nekako tako se pravi, trikrat boljše od tega, kar nam je kdorkoli rekel, koliko lahko stane. In je to bil pač prvi signal, da mogoče pa tukaj nekaj je. No. In tukaj ni šlo za neko ful tvikanje oglasu, naredila sva en oglas z eno slikico in z enim kopijem. Pač en oglas, no split testing whatsoever na onem začetku in je bilo pač dobrih 30 centov lit in to nam je valjda dalo ful zagon. Potem sva pa pač govorila še s par ljudmi, če to zdaj res to, pa raketa, pa gor, pa dol, potem pa sem nam bil pač malo hladen tuš od marsikoga, da pač ja, ok, ne, sam maile dobivata, noben pa nič ne plačuje, kdo potegnil kartico iz žepa, ne, to še zmeri taka soft validacija pa to. Sva rekla, ok, dajmo to preveriti. No, in smo takrat še tudi na točki brez vsakih specifikacij, še vedno brez pravega produkta, tudi v bistvu pravega dizajna, ki ga imamo zdaj, še vedno s Francijevim rendrom, smo pač samo ono formo zapustiti mail zamenjala z checkoutom. In sva našrafala Brain 3 in začela in naredila novo kampanjo na Facebooku v bistvu, ker sva, v bistvu nisva zares seveda prodala, ne, ko je nekdo pač vpisal kartico, sva v bistvu zavrnala transakcijo, da je out of stock ali pa pač nek error sva javila, zabeležila kartico in se upravičila, da ne moremo zdaj to prodati, ne, ampak imela sva clear buying intent. In ta test je spet iz prve ful dobre delo, pač. To je bilo spet pač, Franci, koliko točno so bile številke? So dala $200, so dala not, pa Jurja pa pol dobila nazaj. Ja. To je bilo pa potem, se pravi, zdaj sva vedela, da dobiva poceni lead, ne, da dobiva poceni maile, da je nek general interes. Videla sva, da ljudje so pripravljeni to plačati, se pravi, da tudi cena, ki je nek 10x navadnega feederja, ne, hišice, mislim, krmilnice, ptiče so 20-30 dolarjev, naša pa 200, ne. Tako da tudi to sva se ful bala, da se bo pri ceni zalomilo, pa se ni, ne, malo je sicer še bilo strah, da je to zdaj malo mali pool, ne. Zato sva potem za vse one maile, ki sva jih zbrala, naredila še, še test tekega price pointa. To sva izvedla tako, da sva naredila en builder, kjer v bistvu dost simple page je bil, kjer si ti imel, recimo,
kamera, pa potem baterija, pa ne vem, še ne par stvari in si potem lahko zbravo, hočeš, da je pač, ne vem, high-end, ali hočeš, da je neka mediocre, ali hočeš, da je... In zmeri, ko si svojo izbero, se od spodi uživo osveževala cena. Ne? In smo pač nek tak predgovor naredili, da valjda mi hočemo, da je bird body čim cenej, pa hkrati hočemo, da je čim boljši, ampak you can't have butter and money for the butter. Ne? Zato please povejte, a vam je zdaj važno, da baterija drži 20 dni in pa ko so rekli, a je pač cena skočila, od spodi je bila še pa možnost, da rečeš, pač even the base price is too high for me. Potem so poslala to na vse te naslove, ki so jih že do takrat zbrala kot lide in se je skazalo, da so vsi to full spec, mislim vsi, pač karikeram, da jih je ogromno pač spec upalo, ne, da so si naklikali najboljšo kamero, najboljšo baterijo. To. In samo nekih 20% alkohol Franciji jih je reklo, da je tudi base... Ja. 25% folka je rekli, da je kao base price too high, pa so dali pač ceno on average okoli 100 euro. 75% jih je rekli, da je cool od tega, dve tretjine od teh 75% jih je pa dali pač maksimum, basically. Se pravi, $200 več, 200, mislim, ne tak. Drugač, prelepo sem, če koga zanima, link v chat noter, ki je direkt do tega builderja. No. Se pravi, pač tle, če hoče kdo pogledati, kak je zgledal, pa kak dela, v bistvu, to je način, na kjega so kao validirala to ceno. In večina folka je dali pač vse na, res na top, pa pač ja, to mi je cool, cena mi je cool, I guess, pa... Ne, no in na tej točki smo vedela, da je pač cena ok, da obstaja B, da obstaja market fit, da folk to hoče. Kar je bilo pa najbolj exciting, je bilo pa to, da je bilo v bistvu audience na Facebooku, ki so ga targetirala s temi testi, ne, je bil... Koliko milijonov američanov? 64, ne, 120 milijonov američanov, je. Skratka, full white, ne, nisva šla v neko nišo, ki za neke brderje pa to, ampak sva šla res, ono, družina next door, full široko. In potem, ko smo v bistvu s temi podatki, so pa se stavila pitch deck in prišla do Silicon Gardens, no. Ja, to je ta zanimiv moment, ne, ker sta šla v resnici fundraising pred fundraisingom. Ja. A dejansko to moment, kjer sta izključno razmišljala o tem, da nekak si naredite zalogo, pač finančno zalogo pred samo kampanjo, ne? Ja. Ali so bili še tudi drugačni motivi? Pač poravljala tem, da, ja, veš kak je, glede na ceno tega pre-launch leada, ne, se pravi, bilo je, začel se je res tam okoli 30 centov, odšlo mislim, da nekih 28, pač ridiculous je bilo, ne, in je pol zraslo na koncu, ker, se pravi, do Kickstarter kampanje so zgenerirala vsega skupaj 50 tisoč leadov, ne, se pravi, 50 tisoč folka so imena na mailing listi. In ko smo prišli do teh 50 tisoč, je ta cena zrasla na 45 centov per lead, which is still great, ne. Ampak za ta podvig so pol rabila denar. Se pravi, ne, tle so verila, pač, da, tako, ne, da to pač ta matematika je štimala. Verila so približno tudi v bistvu, kako bo konvertala. Samo še poskup na sprehod. Ker imamo... Sam trenutek, dejte tisti, ki ste v občinstvu sam ugasniti mikrofone, hvala. Bova šla pol na sprehod, ja. skratka, ja, bilo nama je jasno, da je ful pocen, no. Dobiti ta lead in približno so vedela procente, po katerih pol ta pre-launch lista konverta v Kickstarter backere. Ne. To od drugih ljudi, ki so že pač, izvajali uspešne Kickstarter kampanje, ne, so dobila, da je ta procent, mislim, v bistvu je tak, dobila so procent, ki je bil od 1 do 10%, se pravi pretty wide range, ne, ampak tudi 1% glede na kost najnega leada je bil amazing denar. Tako da tudi, če bilo slabo, je bilo še vedno fajn. Ker je bila ta začetna računica tako godna in sva vedela, da pač se nama splača napolno investirati v te pre-launch leade. Da pa sva te pre-launch leade dobila, oziroma da sva lahko to res listo zgenerirala, sva pa pač rabila investicijo. Ja. Tako da v bistvu je bilo bolj ta priprava te mailing liste pred launchem, po mojem, nek tak ključen strošek, vse kaj je bo še drugega. No? Recimo ta appearance model smo pol naredili, ne? To, kar se zdaj vidi na Kickstarterju kot... ta dejanski fizični produkt, ne. To so nam delali v Koreji, pa je stal, mislim, da na koncu nekih $6,000, pa še par takih stroškov je bilo, ko so bili pač malo višji, ki so jih pokrila pol s tem, ampak v glavnem video, je to pa... Ja, video, neč, ja, ok, video tudi, ja, res je. Mislim, do tega trenutka, ko sta pristopila k skladu, če se lahko spomneš, koliko je bil recimo nek tak
približen znesek, ki ste ga porabili, rečemo. Ja, to, lastnega denarja pa pomaga. Več pokazala, ne? Ja, mislim, tak je, ja, ok. Začela, mislim, ful je bilo vse tako, ko se je zdaj to očitno. No? Diriskala sva vsak step. Ne? Se pravi, dala sva noter 500 evrov, ugotovila, ok, this performs amazingly, splače se da še Jurija. Ne? Dala sva Jurija noter, ugotovila, da this next step performs amazingly, splače se da še 5 jurjev. Tako da lastnega denarja sva na koncu zagonila noter slabih pač 30 jurjev, med 20 pa 30, ampak vsakih naslednjih pač 5 je bilo pol ful, ne, uno, jasno, da se jih splača. Ne? Se pravi, vsak naslednji korak je bil res riski. Ne, ne. Ja, tako, no. Da so tudi sebi lažje upravičila, da, se to, da je vredno ta riziko, ne? Ker za naju je ta denar bil takrat več, ko je zdaj. No. In ja, no, tako da v bistvu ni bilo, we took little chances, no, tak, ne? In je bil vsak naslednji evro pol pač skrbno ja, porabljen. Porabljen. Zdaj, mogoče na tem mestu, od samega začetka ste razmišljali oziroma ste rekli, da sta produkt videla kot nekak fit, potencialen fit ali pa dober fit za Kickstarter. Ne? Zakaj zdaj Kickstarter? Ne? Zakaj na Indiegogo recimo? Mogoče imate tukaj kakšno opasko. Po moje ne veva zares. Jaz mislim, da to je bil tak, pač, we had to choose one or the other, pač lahko bi tudi flipnali coin v konci fazi. Intuicija je bila malo vendar le to, da je pač Kickstarter nek household name, ne. Ja, to. Da so se bala, da tam, spravi, mi da so vedela, da mava ljudi, ki hočejo ta izdelek, vedela sva, da so pripravljeni plače $200, nisva pa vedela, če so že kdaj slišali za Kickstarter, ne. Pa če so že kdaj slišali za koncept crowdfundinga, pa če bojo zdaj te naše ciljna publika, kako se prekriva z uporabniki Kickstartera. Ne? To naj jo je skrbelo. Sva pa nekako imela hanč, da je zagotovo to manjši riziko na Kickstarterju kot na Indiegogo. Ne? Ker tudi, okay. Če že morda poznaš Kickstarter, da pa poznaš Indiegogo, pa pač z neke predstavnike druge generacije, kakve druge generacije, pa to ni tok samoumevno in so potem nekako šla na to, da se pravi, to je bil prvi razlog, ne, da je pač household name, da je manjša možnost, da se bo ostavilo pri tem, da nekdo prije na nek peč, ki ga ne pozna. In drugi razlog je bil ta, da je vendar le trikrat večji community še vse na Kickstarterju. No. In so pač tistega občinstva tudi kaj seveda želela imeti. Bili pa še kontrargumenti, kot je recimo, da ima Indiegogo full ball heavy ženski audience, ki je tudi pri nama, recimo, ko sva ad se poganjala, bil tak dve... Dejansko smo morali na eni točki ugasniti, se pravi pač ženske, da smo malo zbalansirala listo na moške. Ne? Ker je tudi spet statistika je taka, da če zdaj gledava recimo na Kickstarterju, je dve tretjine vseh backerjev je moških. Ne? In to je pač klasično za crowdfunding kampanjo, medtem ko najim produkt je bolj privlačil ženske. Ne? Tako da v bistvu tle je bil pol spet nek balance, s tem, da na Indiegogo je pač baje, mislim, tak nam oni pravijo, ne? Da je ful bolj, da imajo ful večji ženski audience kot Kickstarter, no to je eno, pa ful bolj je techy pa gadget kind of products. Ne? Se pravi, če boš šel na Kickstarter zelo pogledati, boš videl gor svašta nekih board gameov, pa nekih knjig, pa takih stvari, medtem ko na Indiegogo so pa v glavnem samo neki gadgeti. Ne? Pač iz tega vidika bi kao bil bolj fit ne, tja, ampak se je vsem zdel to, ja, nekak malo večji risk, pa predvsem sem zdela ta Kickstarter being a household name, pa to, da niso vedela, ali naš audience zares pozna ne, koncept crowdfundinga. Čeprav je res, da až na sajtu je pisal, da bomo launchali na Kickstarter. Ne. Pač v vseh komunikacijah so to pisala. Ne. Ampak to ljudje, mislim, se ne veš, kaj pomeni. Lahko bi tudi bil nek online e-commerce platform, ne, pač za nekoga, ki ne ve. Ne. Tako da launching in novembru... Ja, odločitev, ki ste pač morala sprejeti. Ne. Ja. Tako, ja, ja. Tako da v bistvu je pol padl na to stran. Odločitev ste pač morala sprejeti, ne bilo to. Tako. Potem je v bistvu še... Ok, odlično. Iz Indiegogo so nam pač ful vabili ne, in so nam ful dajali neke obljube, ki nam jih Kickstarter ni bil pripravljen dat, ne, se pravi neki feature v newsletteru, pa to, tako da je bilo zaradi tega še toliko težje, ja. No, ampak so se sam pol odločili za Kickstarter. Super. In zdaj tist moment, ne, prepričala sta Silicon Gardens, da je nek denar vložil, ne, in zdaj se je začel verjetno ta heavy priprava na samo kampanjo. Zdaj lahko mogoče rečemo, identificirati tiste ključne elemente same kampanje, ki so po vajnem mnenju potem ne, prinesli ta uspeh oziroma ko so se pač enkrat združili v celoto.
ki so na nek način potem bili odločilni, ne, da se danes lahko pogovarjamo o takih številkah. Jaz mislim, da če lahko jaz v bistvu na hitrico, tam v mest tega nismo nič omenili. Jaz sem še pred, mislim, da že zelo pred avgustom ali pa saj avgusta, no, sigurno, zelo early, no, sem začel malo hoditi na klice z nekimi IoT, večjimi networki, skupinami, tudi iz Evrope, tudi iz Amerike. Se pravi, nekimi takimi support skupnostmi, ki bi lahko podpirali tehnično, ne, recimo nek tak projekt. In s tem pitch deckom, ki ga je tudi Silicon Gardens dobil, v bistvu probal predstaviti produkt, pa poiskati mogoče neke potencijalne partnere čist vnaprej. No in na enem od teh klicev je bil Kyle Buzzard, ki je zdaj tudi kot co-founder Bird Buddy-a, ki je industrial designer iz Amerike, ki je dizajniral original Google Chromecast, dizajniral je Nest Cam, pa Google Self-Driving Car, pa tak naprej, pač skratka precej heavy hitter v tem svetu in tudi je general partner v enem od takih manjših kot nekih VC skupin v IoT svetu, ne? In je bil na enem od teh kolu in mu je bilo pač ful hudo, ne. Se pravi, ta pitch v bistvu se mu je ful zatopadil, produkt se mu je ful zatopadil in je pa mi pisal na mail, jo, ej, jaz bi bil vaš co-founder. Tako da, to se mi zdi, da je bil tak ful ključen moment, basically, da sva mi dva se pa res ful upogumla, ne, ker pač ta hardware, to nam je manjkal, ne, in to tudi recimo v komunikaciji z skladom ali pa, mislim, s kjerim koli skladom v bistvu je vedno vprašanje, ne, ok, cool ideja, ampak are you the guys to build it, ne? In ja, say we were the guys to build it, ampak not really, mislim tak, ne, hardware del je manjkal, ne, se bi zafirala, jaz sem full confident, da bi zrihtala tudi brez Kyla, ampak bi trpela, no. Pa najin pitch bi bil definitivno manj verodostojen, no. Tako da v bistvu je, po mojem, je bil ta ključen moment še to, da je on prišel on board, ker je on pa tudi naredil dizajn, se pravi ta hiška, ki ga zdaj imamo, ne, vidimo na Kickstarter page-u je njegov dizajn, Paul Final, In tudi nekak nas je za roke držav, no, skozi, ne, po celi tej poti nekega osnovnega dizajna. Potem smo ugotovili, da rabimo appearance model, mi smo najprej delali neke 3D printe, pa jih mislim sami sprejati, pa tak, ampak potem nam je on povedal, da obstaja taka stvar, ki se reče appearance model, ki je dejansko kot final physical product, ne, ampak je one-off. In smo ga naročili spet v firmi, ki jo je on poznal, predstavil nam je par nekih opcij, smo šli z njimi na klic, smo se pol odločili za enega, ki ni bil najdražji, ampak je bil super iz Koreje, nek model maker in je res čist hudo naredil, deliveral tudi full within time, ki smo ga rabili, ker je bilo vse relativno short, ne, tak time frame je bilo short, ne. Vse ostale stvari pa, ne vem, zihr Božiga lahko je več povedal, ampak se mi zdi, da so se te vsebinske stvari se pa dogajale tako malo po inerciji, no, ker smo se oba dva ful zaljubljali v produkt in nam je bilo hudo pisati stvari za to, ad se nam je bilo hudo delati, pač tak, nič ni bilo težko, ne, it wasn't really work, ne, pač it was just a matter of kako zdaj nurture valide, ne, ok, rabo poslati newsletter noče poslati kar neki, ne, hočeva imeti nek actual substance za skomunicirati ali pa neko pravo vprašanje za vprašati. Vmes smo imela neke tri take interaktivne forme, koje so lahko ljudje glasovali na različnih modelih, ne, se pravi te različne prototipe, ki smo jih delali, smo jim dali tri v pregled, pa so lahko glasovali barvo, so lahko nam pomagali zbrati, pa smo šli skozi par iteracij, recimo te selekcije barve, da smo na koncu na tem modeli pristali, ne. In smo jih probali pač nekak tak in a meaningful way engageat, ne kar tak, ne, samo zato, da pač jim nekaj pišemo, ampak s stvarmi, ki bi dejansko legit imeli vpliv na produkt in bi se oni pol dejansko počutili, kot da so pač imeli ta vpliv. Da so se ustvarjali, tako je. Ja, ja. Super. Drugač, mogoče to še bi veljalo dodati, da mislim, v bistvu, ko nam je sklad pač dal denar, ko ga tako dejansko nisva nič več imela na tisti točki, je bilo, v bistvu je najo zanimalo, a se splača zdaj, v kaki meri se splača ta denar spet vložiti v Facebook Ads za pridobivanje lidov, pa a ni to prevelika loterija, glede na to, da bova itak videla šele po launchu Kickstarterja, če so te imeli zares kaj vredni. No? In potem sva se domislili na enega haka, ki je bil pač kar, ki se je super izkazal, no? In sicer sva na del te mailing liste poslala, ne vem, 10,000, poslala možnost kao deposit $20 today to secure a $40 discount when we launch. Ne? In se tam menda 5% od tistih ljudi, ali je prava cifra, Franci? 10. No. Celo 10% folka. Nama je poslalo tist depozit in potem sva bila ono, ok, ne, se pravi, če je pripravljen zdaj $20 dati
pre-order, before pre-order, na, ker že Kickstarter je pre-order in je ful tako čiki, da sva si drzl na v bistvu vzeti cash, preden boš lahko pre-orderil. No? Tako, če gledam nazaj, pač we were douchebags, ampak je v resnici to folk ni motlo, niso tako videli. In mi sva tam videla, da je v bistvu ta mailing lista ful zdrava in da ful pomeni in potem z lažjim srcem naprej metala cash on Facebook ad. Potem smo pred launchem, ja, par dni pred launchem kampanje, teden, mogoče prej, smo na tistih 50,000 mailov poslali, še se pravi, na vse ostale možnost depozita in je bilo v bistvu potem za več kot 50,000 evrov smo pobrali že depozit denarja pred Kickstarter kampanjo, ne. Kar je bilo v bistvu enako recimo enemu od dveh tiketov, ne. Kar pomeni, da smo dejansko s temi depoziti dobili še tretjo investicijo. Ne? Se pravi, dve od Silicon Gardens in eno od naših backerjev before Kickstarter. Ne? Tam smo pa pol vedela, da te ljudje, ki so pa zdaj 20 dolarjev na mizo dali, ne, bodo pa valjda v veliki meri konvertali in tudi so. No, mislim, ja. Tako da to je bila en korak še, ko se mi zdi vreden omembe, no, da sva nek health check, neko preverila sva neko zdravje te mailing liste, no, neko vrednost. Nek pa na koncu od teh jih je pol konvertal dobre dve tretjine, ne? Se pravi, od teh, ki so dali ta depozit, zdaj bomo še danes pa jutri poslali vsem še enkrat tak ful previdno mail, da ga bojo res vsi dobili, ne? Ker kjer jim je zihar padel spam ali pa kaj taga, ampak ja, za enkrat jih je dobre dve tretjine konvertal, kar je ful, mislim, to je, ne? Fana številka. No, pa še vedno, mislim, dejansko ste da takrat verjetno že zelo, zelo confident, da bo tudi sama kampanja na nivoju. Ne? Zdaj, ja. Plan, če se spomnim, sta imela okrog 700,000, ne? Kot nek tak, rečemo temu, res cilj. Ja. A ste že takrat verjela, da bo šlo v milijone ali ne? Sva, ja. Mislim, bilo je tako, rekla sva, da če bo manj kot 700, da bova pač vrnala. Mislim, da ne bova mogla, da se ne bo dalo narediti, ker je pač bil ta strah, koliko je tukaj zdaj delano. V bistvu je bilo tako, da če bi bilo manj kot 700, bi probala iti še rej za denar, ne? Da dopolniva tisto, tako, kar bi bilo. No, tako, ja. Sva pa nisva valjda, nisva pričakovala, sva pa želela in upala in se večkrat tako na glas en drugmu rekla, a bo 3 milijona. Mislim, lagala bi, če bi zdaj rekla, da na čisto ono, caught us off guard, ni najo. No, toliko sva prej testirala, pa toliko sva v bistvu v procesu se naučila, da ni bilo lih ful, mislim, bi bilo tako ful fejkala bi zdaj, če bi rekla, da naj je to čist presenetilo. No, ne bi bilo iskreno. Mislim, to so bili vsi testi, ne? Tako da obviously ne, ni presenetilo, ne? Se so vedela, kaj delava. Pa mogoče še to, ne? Pač gledala sva tudi neke primerljive produkte, no, tak, ker je ne par jih je bilo, pa njihov uspeh in sva nekak vedela, da pač there is something there, ne. Mislim pa, da največji tak ful pač stvar, okoli kire nisva še vedno tudi kljub vsem testom, pa tudi ne, ta health check liste, pa to, nisva mogla se čisto odločiti, koliko še investirati v te prilaunch lice, ne. Ker zdaj looking back, glede na, če bi še enkrat, mislim, itak bomo še verjetno nekako Kickstarter kampanjo delali v life, glede na uspeh te, če bojo podatki isti, bom dal, oziroma bomo dal, upam, štirikrat več denarja v prilaunch lice. Ker so bili najcenejši, by far. Ne? Zdaj, če gledaš recimo ROAS, veš, iz tistega spenda versus to, kar zdaj spendamo za ads, ne, je tista lista, glede na conversion rate, pač bolano boljša. Ne? In ja, teda, če bi še enkrat šli skozi ta postopek, bi pač maksimalno, mislim, dokler bi držal ta pač cost per lead v nekem tem zonu, ne, bi sam... Ja. Tukaj še mogoče fun fact, ne, jaz sem, sicer smo že mi vsi, po mojem, ste že vsi, mislim, ful je govora o tem, kako je treba nurturati mailing listo, pa kako je to, da nekdo posti mail, ni dovolj, pa kako ga je treba potem entertainati, da te ne pozabi in to. Jaz sem to že dolgo vedel, pa nikoli zares tako kupil ali pa verjel, no, vedno mi je bilo tako, ja, da bomo že poslali, ko bomo rabili, ne, ful ni. Zdaj pa je to bilo pač full lesson learned, pač, da se pravi tisti ljudje, ki so nama postili mail 3 dni pred kampanjo, ker smo valjda do konca zbirali lide, ne, po pripravi s tistimi ljudmi, ki so bili prej 2 meseca na mailing listi in so dobili vse te naše teste in glasuj in meet the team in what not, ne, je bila razlika v konverziji 2-krat, ne.
Kar pomeni, da smo s tistim nurturingom v bistvu podvojili konverzijo. No? In je to, jaz sem zdaj cinik, sicer še vedno, ampak to pa zdaj verjamem. Pač. To je full important. Pač. Ker to je bila tudi debata, da rekače, apelat vse lide skozi isti journey. Ne, ne glede na to, kdaj so stopili noter v zgodbo, ne? Se pravi, če so stopili en mesec prej ali pa tri mesece prej, ne? Ali grejo vsi skozi isto zgodbo. Ne? In to se niso mogli, če se itak tudi tehnično je bil problem, ker pač it was just the two of us, ne? Pa kako zdaj to vse manageati, pa veš, ker zdaj kaj, da bomo imeli zdaj full group za full leadov, pa ne? Anyway, ampak če bi šli še enkrat to delati, bi, ja, bi že pogruntali away, ker je res bilo, ja. In je, pač si mor si rad se pravi, če se šlo za to, mi smo recimo nas je na začetku res zanimali, mi smo pač zbrali barve še, ne vem, z Matijo in s Kajlom in smo se pač dali primere, aby smo imeli nek short list, kaj bi in seveda smo hoteli, pač nas je v resnici zanimal feedback ljudi, zanimalo me, kjer bi zbrali, če bi lahko, ne, we wanted to know that, ampak, ko smo mi to poslali 40 tisoč ljudem in je bil tako significant winner, pač ta, ki je zdaj glavna barva, ne, nas pač res ni zanimalo mnenje 40 tisoč prvega, kako barvo bi, ne, In, ampak bi še zmer mogli to vprašati, no, to je tudi neka lekcija za nazaj, ker smo bili, to po moje nismo čist štekali, no, da ne gre za to, da mi zvemo, kaka barva, ampak da gre za to, da on dobije en mail. Da so udeleženi, tako je. Da, dete zgodno. Odlično, odlično. Ja. Kljub samo, zdaj, v enem trenutku se je ta vajna inicialna baza, nam rekel, porabila, ampak ne, rab ofala zdaj, sen sta pa potem agresivno precej nadaljevala. Kako je sen sta uporabila, da se se poveza ne, z enim izraelskim podjetjem, Jalop, ne, če se... Jalop, ja. Jalop, ne. Lahko mogoče malo več v tej zgodbi, ne, kako sta pravzaprav potem ne, z milijona, milijona pa pol prišla na štiri, kjer sta danes, ne. To je ti, Franci, ko si. Kulja, ja, v bistvu je tak, ne, we knew about Jalop from the beginning, basically, ker so nama vsi za njih govorili in so tudi pač tak, v tej sceni so pač the guys, s kjerimi delaš, če hočeš imeti pač veliko kampanjo, ne, s njim jaz pisal, jaz sem v bistvu prek spet ta runda klicev pa nekih sestankov, ki sem jih imel z raznimi tipi, ki tokrat zdaj ne v IoT svetu, ampak pa v crowdfunding svetu, pa z nekimi agencijami, je prej ali slej sem prišel do tega Idota, ki je CEO Jalopa, ne, in sem ga probal malo nahajpat za produkt, tako ko mi je nekak rata vse ostale, ampak njega nisem mogel, ne. Skratka, he okay. didn't buy, this is gonna be a big campaign, for whatever reason. Verjetno je imel veliko drugih stvari, smo je zadelati. No? Ampak, ja, in v bistvu ni bilo tak, da so oni bili on board day one, kar mogoče itak mi niti nismo hoteli, ker smo imeli te svoje lice za porabiti, pa mogoče tudi malo svojih eksperimentov z advertisingom za sfurati, malo smo tudi nekako upali, kar nam je tudi do neke mere uspeli, ne, da bomo lahko sami ad se furali, pa bomo pri tem uspešni. No, long story short, en par dni po kampanji, ko je bilo že očitno, da bomo pač precej uspešni, mi Ido piše, da pač, sorry, da je narobe on to pač razumel, mislim, kako to je. Ja, in da pač, če nas še zanima, da bi pač oni delali z nami, no, in smo pa relativno hitro, v bistvu ful hitro, no, jim nekak predali, ne, materiale, ki jih imamo, povedali to, kar rabijo vedeti, se zmenili za neke budžete in potem začeli z njimi z advertisingom, je pa tak, da spet Kickstarter specific, na Kickstarterju ne moreš imeti Facebook piksla. Ne? In ti ne moreš, ti lahko v bistvu oglašuješ valda, ne, pa voziš ljudi na Kickstarter page, ampak boš tako težko v bistvu treniral ti algoritem na to, da bo razumel, kdo je zdaj kupil, pa kje je zdaj ta audience, ki bo more likely than not kupil, da je, pač ena je to, da si manj uspešen, dve je pa to, da ne veš, da res koliko si uspešen, kar je še bolj frustrating, ja. Ker pač daš tam 5 ur na dan v ads, pa ne veš, mislim, neki prije not, ampak how much you have actually generated, pa koliko je organic prišel, pa ni, pa ne veš. Ne. Ja, ja. In tada tle je v bistvu stavlja dva ta faktore. Eno je bil, da obviously, da Jalop ima pač dober performance, dve pa, da pač z njimi bomo vsaj vedeli, koliko pač imamo ROAS. No? In ko smo začeli, bil prvi dan ROAS 14. Ne? Spravi, za Jurija, ki smo ga dali noc, smo dobili 14 ur nazaj. Ne? In pol je bil, mislim, pač tam je havaro okoli 14, 13, 12. Ne? Zdaj je bolj proti 8, 7, ne? Ampak still great. No? So mogoče še tak čist forica, če se bo kdo tega lotil, kdaj sam,
način, na kjer ga ipak lahko malo probaš ti piksel ufurati noter v Kickstarter, je to, da potem po vsakem pledžu, ki se zgodi, backerju pošleš message in ga vprašaš, pošleš ga na en site, kjer imaš nek simple form, ne, da mora izpolniti, ne vem, ali državo shippinga, ali pa mogoče zbrati barvo hiške, ne, to smo mi imeli, in tam gor pa pstiš piksel in na tak način ipak ne, prideš do tega, da backer sproži piksel. Ne. In je, it's not totally useless, ampak je spet tak, da ne veš, zares koliko ljudi klikne na ta link, ne, od tistih, ki si jim poslal, mislim, kolikim backerem, ne, pa zahteva fulenega dela, ročnega ali drugačnega, da lahko to pol nekak manageš. Ne. Tako da na koncu, ja, smo se popartnerali z Jalopom, ki še zdaj v bistvu dela danes in jutri, hopefully še fest, da prijemo do te 4 milijonov, ali pa malo čez. In smo ful zadovoljni ja, z njihovim performancem. No. Je pa tak, da je to, se pravi, ta njihov audience je zelo specifičen crowdfunding audience in dela za Kickstarter dvojen, da bi lahko bil zelo uspešen za nek splošen e-commerce, ne, ko targetiraš nek pač wider audience. Ja, to je to v bistvu. Je pa no, mogoče še čist sam short note, ne, ful enega folka nam je pisali, ne, ful enih agencij, organizacij, ki ponujajo podobne storitve, ne, ampak honestly, Jalop came with so many recommendations, da v bistvu nisva mogla, mislim, da naj niti ni zanimalne žuga, no, ne. Ja, je pa ta scena zelo vibrant. No. Se pravi, je zelo pomembno, da te oni prepoznajo, potem, ko se enkrat noter, je pa super. Ja, pa fajn je mogoče res tak, če jih rataš napumpati prej, ne, kak mesec prej ali pa dva, zaradi tega, da te oni basically schedulejo, ne, preden začneš s kampanjo. In da pol, ko si, da je vse že fiks, ker mi smo, pa če na dva tedna smo tam vmes zamodili, pa mogoče celo tri, ko pač niso oni aktivno delali, ko smo še vedno sami prinesli tak dost sizable traffic not, ampak nowhere near to, kar se zdaj dogaja. Ja, si predstavljate, kaj bi bilo, če bi še teh dodatnih 10-14 dnevni ja, s tem ROS-om haral, ne? Ja. No, potem sta tudi kar nekaj sredstva še dodatno vložila. Zdaj je mogoče tako, če gremo pogled, rekla sta, začela sta s 500 pa 1000 pa 5000. Ja. Zdaj na koncu tole oglaševanje z Jalopom, to so verjetno že malo večji zneski bili. Ja, mislim, poveži ga. A ja, ne, mislim sem sam cifre se štetno. Jaz mislim, da do zdaj je bilo torej 350 tisoč evrov. Ja, vključujoč naše, pač ad eksperimente na začetku, blizu 400. No? Se pravi, od tega je bilo... Ampak to, to govorite marketing ali vse skupaj? Se je bilo sam marketing. To je sam advertising budget. Ja, Zdaj, koliko tega pa recimo video nismo omenili. Ne? Zdaj, ja. Ena od stvari, ki sem si jaz zapomnil, ko sem videl vajen pač page oziroma vaš page, ta res hud video. No? Ja, jaz bi ful rad izpostavil v bistvu ljudi, ki so nam naredili video, ker je bilo, ker smo tudi mi pač izjemno zadovoljni z izdelkom. Gre za eno mlado ekipo, tako režiser Jure Dostal je star 25, pa tudi večina okrog njega, tako da so se tudi nama zdeli zelo mladi. No. In naj je bilo, moram reči, ves čas tudi malo strah, ker je pač to bila edina stvar, ki ni bila zares v naših rokah, ne, ker je bilo tako do... Pa to, ki je šlo na tajt, ne, da smo mi dobili on zadnji video 24 ur pred začetkom kampanje, vse je bilo skedželano, nismo, in je bilo tako, vedeli smo, da ko dobimo video, če to ne bo to, da ne bo časa za novega in da je, in so tukaj bila ful živčna in v bistvu en dan jaz nisem verjel in zaupal in drug dan Franci ni in tretji dan in potem je še malo jih zafrkavala pač še lockdown, no. In torej ukrepi pa snemanje pod takimi pogoji pa to, ampak na koncu pa v bistvu so res deliverali do minute natančno in tudi nobenih težav niso imeli s tem, da so v bistvu tiste stvari, ki so mi dva želela drugač hitro prilagodili pa to, tako da video je pač kompletno njihovo delo z izjemo voiceoverja, torej teksta, ki ga ta punca bere. Drugač pa scenarij in priti mač vse ostalo, pa so res, mislim, itak tudi izvedba predvsem, no,
so pač vse spelali sami, zrihtali muziko, zrihtali celo ekipo, scenske delavce. Bilo je to, meni se je najprej zdelo drago, no? Ampak moram pač disclaimer, da nisem nikoli pač najemal video ekip ali pa pač na takem skelu delal videa. Ampak, ko sva pa pač prišla na set in sva videla tam dobesedno dva turnjaka, pač robe in lučk in scenskih delovcev in to, pa mi je bilo tako, ok, pač razumem, ne. In pa looking back, v bistvu smo po moje plačali mal za ta video, glede na to, na kakem nivoju so se pač fanti in dekleta tega lotili. Bilo je tako mal hecno, ko so, se pravi, mi dva smo najprej rekli 10 000 evrov, imamo budžet za video, to je zadnji znesek, pač kaj lahko z tega naredimo. Potem so pa v bistvu sproti nastajali neki stroški, na katere oni niso pomisli, ne vem, glede luč, glede muske, glede... In sva pač imela malo granek priokus, kako je cena pač se tekom projekta spreminjala, na koncu smo pristali menda na nekih 14 000, ampak ko sva videla video, oziroma že preden sva videla video, no, ko sva na set prišla, sva pač bila 100% prepričana, da so vsi ti stroški legitimni in da samo pač toliko so bili najizkušeni, da jih niso predvidli vnaprej, ampak ja, no, Discount Live se imenujejo in če kdo rabi video, nam je bilo the best, no. Super, ja. Super, lahko tudi link pošerate, thanks. Zdaj, mogoče še glede teh ključnih elementov same kampanje, ne, pa ste omenila Stakajla, pa ste omenila Jelop, v končni fazi tudi fante, ne, ki so vam video delali. Zdaj, jaz vem, da si ti že v enem trenutku omenil, da si na Silicon Garden Slacku, če sem prav se zapomnil, na 10 koncih na svete prejemal, ne. Pravi, zanima me v resnici, kako sta zdaj videla, bom rekel, to vrednost podpornega okolja, ne? Se pravi, nista nekaj je to, da je Silicon Garden sklad pomagal finančno, ne? Drugo je pa to, da v resnici sta ogromna enih informacij, izkušenj. Mislim, tri stvari so, se pravi, ena je pač, ja, so bile angelske investicije, ki so itak investicije, ki so najbolj, največ vredne, no, ker jih mi dva verjamemo, da bo naprej lažje, no. Tako da to je bilo pač itak major. Drugo je pač ta community, ki je res nekaj posebnega, no, mislim, ful nama je velikrat prišlo prav in v bistvu jaz preklapljam med tem Silicon Garden Slackom in našim Slackom vsak dan 5-krat, ne, ker tam dobivava pač od pravnih na svetu, do finančnih na svetu, do tehnoloških na svetu, do podjetniških na svetu, do na svetu, kako hajrat, koga hajrat, mislim, tako to... Do Kickstarter na svetu, ne? Do Kickstarter na svetu, tudi recimo z Nikotom, ki je bil nek tak naš boter Kickstarter kampanje, no, in vseh s tem povezanih na svetu, tudi Niko je v bistvu v tem Slacku, tako da je v bistvu... To, kar nek tak homebase postal čez cel projekt in mene je to ful presenetilo. Vedel sem sicer, da nek community tukaj zadnji obstaja, nisem si pa mislil, da je toliko engaged, pa da se jim toliko da ukvarjati, ne vem, z mano, pač, pa z mojimi, pa z našimi problemi, pa to, ker je tako, ne pričakuješ v nekih founderjev, ki imajo 1000 skrbi v rukzaku, da bodo tako v 5 minutah odgovorili in se s tabo posvetovali, kako na ta mail odgovoriti, pač. In to se meni zdi res pač čist zakon. Pa pač last but not least, no, nama je pač uspelo to angelsko investicijo itak spet prehiter zapraviti, oziroma dati v ede s tako silo, da sva pol tudi znotraj te skupnosti še posojilo v bistvu dobila, pa ne enkrat, no, trikrat. Ja. Tako da je to, okay. Mislim, kar se mene tiče, neskončna vrednost. No. Ja, ker tudi predvsem ta, mislim, ko sva enkrat videla, kak je ROAS, ne, pri Jalopu je bilo tak ful jasno, da valjda se nam splača zapraviti, koliko se let da denarja pri tem, da ROAS ostane pač zelo ugoden. Ne. In ja, sva bila confident, da lahko predstavljava dober argument za neko pač posojilo, sva bila pa ful presenečena, koliko v bistvu nam je šel folk res na roko, ne, ki je specifično iz sklada. Ne. Super, ja. Odlično. Zdaj pa samo en intermeca, imamo še čist kratek zaključek, par minutk, za občinstvo. Zdaj, ko damo zadnji del skozi, bo čas za vprašanja.
V Zoomu imate možnost četa in tam v čet lepo prosim tisti, ki imate že vprašanje ali pa ki ste jih boste zdaj v naslednjih minutah spomnili, da napišete ime, priimek, čisto, da ga bomo šli potem lahko po vrsti z vprašanje, kot sem rekel, čas je omejen in tisti, ki boste prej napisali tam noter, boste prej prišli na vrsto, čisto, da imate en, en notice. Super. Zdaj, Kickstarter kampanje jutri konc, verjetno si boste vzeli en kratek trenutek za, za pogledati nazaj, ne? Škoj, vprašanje. Z javnico. Jutri startamo Indiegogo kampanjo, drugače. Ta Indiemand, okay, no, to, to je tisto, kar me zanima, oziroma verjetno vse ostale tudi zanima, ne? Kaj so zdaj tisti ključni naslednji koraki, ne? Verjetno na eni strani dostaviti to, kar ste obljubili skozi kampanjo Kickstarterju, po drugi strani pa seveda zdaj kaj neka nova realnost brez oziroma po Kickstarterju, če lahko tukaj poveste, kaj, kaj vas čaka, kaj ima, sto, kaj ima to plan. Izvoli, Franci, jaz sem luč, veš ga posnal tam. Kar, ja. Ja, načeloma, ja, pač te dve stvari stane. Eno je, oziroma tri mogoče celo, ena je razviti produkt, ki smo ga obljubili, ne, do konca pa ga spravi do te faze, da la gre v produkcijo. Druga je naprej furat e-commerce, se pravi, da še naprej generiramo revenue ali to na Indiegogo in demand, pa eventually sigurno na, na, na lastnem e-commerce na sajtu. In tretje je razmišljati o nekih takih usporednih priložnostih, ki, ki se ponujajo poleg tega, da razvijamo obstoječ produkt. Ne. Se pravi, kapitala bomo imeli dovolj, da mislim, bi bili neumni, če ga ne bi tako že malo reinvestirali v nek R&D. Ne. Se pravi, en, en steber razvoj tega produkta, drug steber R&D nekih novih stvari, pa tretji steber laufanje e-commerce, performance marketinga in podobnega, da še naprej furamo prodajo, da se pač ta, ta vlak v bistvu ne ostavi, ne, da, da to nadaljujemo, koliko se gleda uspešno še naprej. Mislim, da to so neki taki trije ključni cilji. No. Ja. Neč nijem za dodati. Se pravi, ta, ta, ta tretji del R&D v smislu, v smislu mogoče grajanja nega, nega širšega brenda Fun ja. Smart Home, ne? Mislim, da sem ja. Enkrat omenjala, plus tako, ja. Verjetno ja. Na podoben način, kot sta, sta šla zdaj, ne, s testi in tako, postopno. Tako, ja. Sej, cilj je v bistvu res, če se bo dal, da enkrat na mesec izvedeva, pač ne, izvedeva, ne, izvedemo, ne, zdaj bomo valjda v neke razširjeni kapaciteti, ne, da izvedemo en tak test, ne, in da če pač ko, če ugotovimo, da ima podobne metrike ali pa vsaj približen, da je tam nekje, da, da, da ga gremo spet, ne, v drugo fazo, tretjo, četrto in pol pač do konca. Je pa, je pa tak, da je mogoče še ena stvar, ki je valjda je to treba imeti, ne, da nam je ključni izziv tudi zelo hiring. Ne. Je valjda kot potreben za eksekutati vse te tri stvari, ki sem jih omenil, ampak se, je, je toliko obsežno, da mogoče zahteva še tak ne, neko posebno omembo. No. Najdi ljudi, ki nam bojo pomagali, zdaj vse to res eksekutati na, na, na nivoju, ki, ki ga mi dva zahtevava. No. Pač, ja. Ker, pa, pa, pa ne od drugih, ampak od sebe. Pač, we want this to be amazing. No? Ja. Vse to je dejansko, bom rekel, tudi sklepno, sklepno moje vprašanje. Pač neke potrebe se zdaj širijo. Kolikor jaz vem, ste nekatere pozicije že, že zapolnili. Kaj pa je tisto pravzaprav, kar iščete oziroma kaj še iščete? No? Zdaj smo v bistvu nekak se smo po mojem saj za, za en čas v bistvu močni oziroma nas je dovolj v dizajnu, tako industrijskem kot za app, no. Backend developerja imamo, zdaj pa bomo še za React Native iskali, pa še za AI tudi, finančnika slash finančnico, imamo zdaj sicer razpis že od zunije, že ene par fajnih kandidatk in kandidatov. Drugače pa malo sanjava o, o general managerki managerju. Ampak sva dobila tudi ravno v tem skladu nekak hladen tuž, da ne bo tega nihče počel na mesto najo. Sta že sprejela, sta ponotranjila to. Pa se mi zdi, da ja. Mislim, tako, nisva se pa več pogovarjala o tem, da to iščemo. Ja, jaz mislim, da... Nekaterih stvari se ne delegira, veš. Drugač, ta, ta,
ta uspeh pri hiringu, ki smo ga zdaj imela, ker nismo pričakovala, pač honestly, jaz mislim, da oba nismo pričakovala, da bo to hitro zafirala toliko velik pozicij, ker smo zdaj v basically v enem mesecu, po mojo, kar happy z enem, ne vem, 7-8 ljudmi, ne, ki nam bojo odlomili vse one ključne stvari, ki so se jih nekako bala oziroma skrbela, da nam bo mogoče težko jih zafilati. Mogoče zaradi tega je malo manj strahu od teh ostalih stvarih, no? Ker itak to je po moje tudi tist, kar nama je full exciting, se pravi razmišljati o teh drugih priložnostih pa ne, ja, nekako voditi vizijo produkta slash podjetja, ampak je bilo prej, ko je bila gora stvari za zrihtati, pa only the two of us to do it, ne, je zgledali full impossible, zdaj ko pa pač ipak so še drugi ljudje že zraven in the mix, je pa mogoče to malo lažje. Super, super. Ok, odlično. Do, torej, z moje strani je to vse. Hvala vam za enkrat, zdaj trenutek prediha. Hvala Krešo, za vprašanje. Ja, hvala. Ja, prosim.